Razpoznajmo še nekaj dodatkov, ki jih uporabljamo v sobah oziroma v naših stanovanjih. Carpet je preproga. Lamp je lučka. Picture je slika, ponavadi taka v okvirju, ki jo obesimo na steno. Cooker štedilnik. Dishwasher je pomivalni stroj, tisti, ki pere posodo. Fridge hladilnik. Washing machine je pralni stroj, tisti, ki pere oblačila. Vase je vaza, TV je televizija. Včasih smo imeli take starejše televizije, danes imamo bolj moderne. Ni važno, ali je starejši ali novejši model, v vsakem primeru se je reče TV, ker je krajše za television. Potem pa imamo kar nekaj vrst besed za telefone. V učbeniku imamo besedo telefon in to je še tisti stari telefon, ki so ga vaši starši verjetno še uporabljali, ko so bili mladi. Potem so se pojavili takšni mobilni telefoni, ki se imenujejo cellphone. Ti telefoni nimajo Androida in raznih aplikacij, imajo tudi še gumbe za pritiskanje, torej nimajo zaslona na dotik. Sedaj pa poznamo in uporabljamo smartphone, torej to je pametni telefon. Ima zaslon na dotik in veliko različnih aplikacij. Pa poglejmo še enkrat besede. Carpet, lamp, picture, cooker, dishwasher, fridge, washing machine, vase, TV, telefon, cell phone, smartphone.